niste me ujeli v avtu. Danes smo spet malo leteči in sicer zdaj lepičimo vrtec kot si, ker je dedek Mraz prinesel darilo tja, ne se je vzgojiteljica že malo klicala. Če bomo kje šli iskat, pa sem rekel, ajde, ne bo. Tako da grem iskat, upam, da bom najdel, ker sploh ne vem, kam moram iti. Vem, kje je vrtec, to bo vse. Moram še pogledati sploh, kjera skupina je. Mislim, da zajčki, metuljčki. Mislim, ne vem. Bo pa letim naprej, produžim do DM-a. Tam imam nekaj za tamalo. Neke kašice, vamo tamo, neke polente, bio, eko. Ni da ni. Pogrem domov, oziroma mogoče bom šel še tankat, bom videl. Pogrem domov, pa se oblečemo, pojemo, brn in pičemo po babi, moja mami. In gremo, to če bo hotla iti, in gremo v Mozirski gaj, un, ali kako se že reče, spoh ne vem, pogledati one slavne lučke, dokler še so, so še. In to je to, in pogremo domov, in pogremo spat, in jutri se zbudimo, in sem do dveh doma in pogremo v službo. Bil sem 3 dni frej, en mali dopustek. Ta teden bo kar pester, pa moram avto registrirati, ker sem itak že prepozen. Ampak sem še zmer uni meji, ki dovolijo. Sem že zafrknil. Klej vrtec. Jo, bože mili. Zdaj moram pa klej obrniti. Pismo razlagam, pa pozabam, kam moram iti. Vem ti žalost. Klele bom parkiral. Nice. Zdaj, ka bom zjutri frej, kad se ten popovdne delam, bom lahko po noč malo monteril, malo moram plenarjo še spakirati, moram eno akcijo narediti. Tako da, stari, ta influencersko življenje, to je noro. To je norišenca. Ampak bo. Tako da, welcome to the, kako se reče, club. Opala. Takole, darilo prevzeto, ne vem kaj dubla. Videl, kaj Božiček prinesel, videl sem jafice, kar je dober znak. Mislim, da vidim, kje imajo vhod te modeli. Jaz sem mogel klicati v zgojiteljico, kje spoh v vrtec pridem. Okej, štekam. Zdaj pa pičim še v DM in pol letim. Doma pojemo kosilo in gremo na lučke. Da vas že vmes spomnim, naročite se na ta moj naš YouTube kanal, da zrastemo skupaj in da ratamo eni influenceri skupaj, da mi pomagate do uresničitve mojih otroških sanj, da bom influencer. Tudi hvala vam za vsak ogled, za vsak like, za vsak komentar, čeprav nimam še nobenega, ampak jaz vem, da bomo skupnimi močmi to spremenili in bam. A ja, pa pofollowite me na Instagramu. Še malo mi manjka do 10 jurčkov, tako da enih 8000, ne, 9800. To bo dobro, lej. Pa časi se doleč pride. Evo nas ljudi, krenuli smo. V glavnem, evo, stavili smo se na Petrolu, kava na poti, hvala. Hvala Petrol za sponzorstvo, ja. Najjača kava ever, tako da pejte na kodo Igor Influencer, imate 30 centov cenej kavo. Životu o nesretno ljubavi. Evo nas, ljudje, mi smo se pr fural do Mozirskega gaja in je ful enih lučk. Ne vem, kje dobiš račun za štrom. Ampak gledaj to. Slučaj sem dvakrat. Najlepša je pastija, ki ima tako čarobno kapo danes. Vse grem, kar pejt. Mene kar oči bolijo, ej. Mogu bi imeti tu ne špegle za to zvetlobo. Wow, hudo. Res dobro zgleda. Edin, kar bi rabil imeti špegle, ki me prav oči me bolijo. Epilepsijo bom dubil. Noro, hudo, kaj v njih ameriških filmih, kaj v ne vasice opremljajo. Bo šli konotar? Ja, bom.
hudo je. Edin, kar sem zafrknil, nisem se v zimskih čevljev obul in me zebe, stari kot pes, realno me zebe v noge, ampak drugače pa kul, kaj je neka reka zran po moje. Se sliš? Sam ne vem kjera. Imaš pa tako vse živo, evo palme, mene lučke, tam je ena kučica. Pa uklevajn slika, s flešom nabija kol luč. Mi smo že doma, ura je 2 zjutraj, prišli smo že prej, sam smo zdajle stali ta male spat, pa smo pospravila kuhinjo, pač to ni placa v stroju, zložili cel kanister cun, tako da je kavč skoraj prazen, zdaj ga bo potuš. Hvala za ogled, hvala, ker boš, vem, da boš lajkal, vem, da boš komentiral, vem, da boš delil. To je to. Se vidimo v naslednjem videu, do takrat pa čau.